izdenariš. Danes nisi lačen. Ne, dolgčas mi je. Dolgčas se preganja z delom. Ej, pa tukaj se vedno nekaj dogaja. Hura! Pridite, pridite, stojnice ponujejo ročne unikatne izdelke. Pa tukaj bo cel festival, moj festival, lutkovne predstave, delavnice, športne igre, za vsakega nekaj. Kdaj, kje? Tukaj, v ŠRC Martjanci, takoj ko se konča šola, da lahko pridete vsi, se vidimo 23. in 24. junija. Da kaj za geste? Veš, da Zvitorepec tega ne bi pozabil. Vse je zmenjeno z nogometnim klubom Čarda in turističnim društvom Martin.